Spoštovani udeleženci posveta v čast in spomin profesorju dr. Lovru Šturmu, lep pozdrav. V naši sredi tudi lepo pozdravljam sicer nadaljavo našega gostitelja, predsednika Državnega sveta, gospoda Lojza Košco, ki mu bomo dali tudi besedo. Predvsem pa mi dovolite, da na začetku tudi izrečem z tega mesta še enkrat naše globoko sožalje gospe Milici, vdovi pokojnega dr. Šturma in pa njegovi hčerki Bredi. Nažalost se obe zaradi pač covidnih razmer tega posveta tukaj nista udeležila in se ga ne bosta pač spremljali preko medijev. Vesel sem, da ste se na vabilo organizatorjev, ki nas je več, in sicer Zbor za republiko, Katedrala svobode, Nova univerza in pa Katoliški inštitut prijazno hitro odzvali in sprejeli svoje kratke referate ob tej priložnosti. Mislim, da je to, upajmo, eden izmed začetkov in povodov za razmislek o vlogi in pomenu pokojnega dr. Lovra Šturma, ki je bil tudi nekaj časa predsednik Zbora za republiko, in zato smo se predvsem v Zboru za republiko odločili za to pobudo, da čim prej po njegovi smrti naredimo en dogodek, čeprav se zavedamo, da smo s tem pravzaprav tvegali tudi seveda omejeno udeležbo tako govorcev, kakor pa tudi publike. Ne glede na to je prav, da se ga spomnimo na ta način, da se ga boste spomnili predvsem vi, ki ste pripravili referate predvsem z področja stroke, se pravi spravne stroke, in da mu na ta način izrazimo svojo hvaležnost za vse to, kar je storil in naredil za slovensko državo, za slovenski pravni red in tudi za vsakega izmed nas, ki smo ga poznali, ki smo bili na nek način njegovi sopotniki ali tisti, ki ste bili skupaj z njim, ko je bil na ustavnem sodišču, ali oni, ki ste bili skupaj z njim v vladi, ali mi, ki smo ga spremljali na Katoliškem inštitutu ali pa v Zboru za republiko. S tem uvodom predajem sedaj najprej besedo predsedniku Zbora za republiko, gospodu dr. Francetu Cukjatiju. Prosim, gospod Cukjati. Profesor dr. Lovro Šturm je s svojim strokovnim, požrtvovalnim in skrajno poštenim obravnavanjem pravnih in političnih dilem slovenske tranzicije obogatil tudi Zbor za republiko, saj je bil od leta 2011 do 2016 predsednik, nato pa častni predsednik Zbora za republiko. Doživljali smo ga kot človeka posebnih kakovosti. Vedno znova je namreč izkazoval ne le vrhunsko strokovno razgledanost, ampak tudi veliko mero človeške empatije. Krivice, ki jih hote ali nehote povzroča oblast, pa naj gre za izvršno ali sodno vejo oblasti, so ga ne le zelo motile, ampak dobesedno bolele. Kako je to mogoče, se je javno spraševal. V vseh njegovih raziskovalnih prispevkih, ki jih najdemo v njegovih številnih člankih, zbornikih, pa tudi knjigah, izstopa ne le kot pravosodni strokovnjak, ampak tudi kot dober človek in pogumen zagovornik človekovih pravic in njegovega dostojanstva. Tudi zato lahko rečemo blagor družbi, ki ima predvsem v pravosodju na odgovornih mestih visoko razgledane strokovnjake, ki so obenem tudi pogumni, pošteni in dobri ljudje. In slabo se piše družbi, v kateri vodilni ljudje nimajo te dodane vrednosti. Zato je tudi današnji posvet zasnovan ne le v spomin na dr. Šturma, ampak tudi kot opomin ob sedanjih težavah vladavine prava v Sloveniji.
Hvala še enkrat, da so se pobudi Zbora za republiko pridružili tudi Katedrala Svobode, Nova univerza in Katoliški inštitut, ter seveda gostitelj posveta Državni svet Republike Slovenije. Hvala tudi vsem, ki boste posvet spremljali po spletu Državnega sveta. Hvala lepa, gospod Cukjati. Sedaj pa predajam besedo predsedniku Državnega sveta, gospodu Alojzu Kovšci, ki se nam bo javil in se pridružil po daljavi. Hvala lepa za besedo, spoštovani gospe in gospodje, cenjeni predsedujoči gospod Franci Cukjati, lepo pozdravljeni tudi sorodniki in udeleženci, ki nas spremljate nadaljavo. Moram reči, da sem ponosen in počaščen, da Državni svet, drugi dom slovenskega parlamenta, gosti današnji posvet, ki je posvečen ohranjanju spomina na veliko ime slovenske zgodovine. Izjemno strokovno in politično osebnost, profesorja doktorja Lovra Šturma. Še toliko bolj, ker sem imel tudi sam osebno čast poznati ga vsej njegovi veličini in tudi osebni integriteti. Kot je bilo že v samem vabilu na današnji dogodek izpostavljeno, je dr. Lovro Šturm pomembno prispeval k vzpostavitvi in ustanovitvi slovenske države, naključje pa je hotelo, da nas je zapustil prav v letu njenega okroglega praznovanja. Njegova bogata življenjska pot je oplemenitila mnoge izmed nas tukaj prisotnih, ki smo se mu prišli še posthumno pokloniti v njegov trajen spomin, predvsem pa je prispevala k bolj transparentni, demokratični, bolj pravični in sproščeni ureditvi Republike Slovenije kot moderne, urejene in svobodne evropske države. Tokrat bomo največ besed namenili prav pomenu za slovenski pravni sistem. Kot zavzet borec za vzpostavitev neodvisnosti slovenskega sodstva in oster kritik mnogih vsebin prejšnjega totalitarnega režima je dr. Lovro Šturm, profesor, pravnik, politik, pisatelj, osebnost, ki si zasluži kar se da najširšo pozornost javnosti. S poglobljenim uvidom bomo znova in znova odkrivali tančice njegove izjemno bogate zapuščine, marsikatero njegovo politično misel pa bomo na novo vrednotili daleč naprej v prihodnosti. Gospe in gospodje, glede na dejstvo, da sem v slovensko politiko vstopil skozi vrata gospodarstva, slovenskega podjetništva in obrti, bi v tej priložnosti rad opozoril še na Šturmova prizadevanja za krepitev podjetniške svobode in pobude. Dr. Lovro Šturm je Državnemu svetu zbirko redke in dragocene literature, zlasti z tega področja. Temu so botrovala sicer najna redka, a naklonjena sreča. Prvič sva se srečala, ko je bil dr. Šturm minister za pravosodje. Sam pa sem bil aktivno vpet v vodenje območne vrtne zbornice Ljubljane. Nanj sem se obrnil v zvezi z nekimi zapleti pri urejanju zbornične lastnine. Od človeka, ki podpira enega najpomembnejših stebrov države, pravosodni sistem, sem pričakoval, da me bo poslušal in da bo deloval po svoji vesti. In to sem mu tudi naravnost in odkrito povedal. Pa mi je dr. Šturm z nasmehom le odvrnil, da tudi če bi ga na to ne opozoril, na to dolžno ravnanje vesti, je njegova vest tako zelo glasna, da je preprosto ne more preslišati. In to se je vselej zrcalilo v njegovih pokončnih ravnanjih in vseh njegovih političnih potezah. Pozneje, ko sem bil tudi sam postal politik, sva se znova srečala. Sploh si nisem mislil, da mu bo tista epizoda v zvezi z vestjo ostala tako globoko v spominu. Pa me je prijazno pozdravil in povprašal, kako glasna pa je moja vest v zastopanju obrtniških interesov v Državnem svetu in da je to zelo pomembno, saj kritika javnosti počasi potihnejo, kritika lastne vesti pa nikoli. Za ta nauk življenjske filozofije mu bom za vselej hvaležen. Zato si želim, da njegovo dediščino, o njej bomo spregovorili danes v nadaljevanju, sprejemamo predvsem skozi to njegovo visoko osebno in moralno integriteto. Gospe in gospodje, želim vam uspešnega dela pri osvetljevanju
življenjske poti, dosežkov in pomena dr. Lovra Šturma za Slovenijo kot državo in za Slovence kot narod. Želim vam, da bi te njegove dimenzije osebnosti posvetili v kar najlepši luči in da bi nam ta luč ostala kot svetlo vodilo za prihodnost pri naših ravnanjih v upravljanju z državo, z usodo naroda in vsakega izmed nas posameznikov. Naj nam bo to svetov spomin in opomin za prihodnje čase. Hvala za vašo pozornost. Gospod predsednik Državnega sveta Alojz Kovšca, iskrena hvala za ta vaš prispevek, za ta vaš uvod, tudi zelo osebno intoniran uvod, ki mislim, da je zadev v enega od osrednjih delo osebnosti, ki se je danes spominjamo, dr. Lovra Šturma, njegovo vest. Sedaj pa vabim za govornico dr. Andreja Nagliča, ki bo najprej predstavil osebnost dr. Lovra Šturma. Prosim, gospod Naglič. Spoštovani vsi referenti, organizatorji in udeleženci tega posveta, v čast mi je, da moram sodelovati in nekaj malega reči o osebnosti dr. Lovra Šturma. Profesor dr. Lovro Šturm je bil preudaren človek, ki je načrtoval svoj dan in ga izpeljal organizirano s posluhom za sočloveka. Trudil se je odločati na podlagi konkretnih in preverljivih dejstev. Lovro se je rodil 18. maja 1938 v Ljubljani, očetu Rudolfu in materi Amaliji, rojeni Kajzer. Meščansko svetovljansko okolje je zaznamovalo njegov vrednostni in kulturni svet. To je nadgradil široko razgledanostjo, ki jo je prejel na klasični gimnaziji v Ljubljani, kjer maturira leta 1956. Ostrina Lovrovega strokovnega pogleda se je izoblikovala študijem na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani, kjer diplomira leta 1960 in kasneje prejme študentsko Prešernovo nagrado za skupinsko delo z naslovom Primerjava organizacije in sistemizacije upravnih organov občinskih ljudskih odborov. Leto 1961 je bilo tudi začetek njegovega raziskovalnega dela na Pravni fakulteti, kjer je bil izvoljen v naziv raziskovalca in asistenta Inštituta za javno upravo in delovna razmerja. Poleg tega se je v 60. letih prejšnjega stoletja miselno krepil z igranjem japonske strateške igre Go. Bil je član ustanovnega občnega zbora Go društva Ljubljana leta 1961, v novoustanovljenem društvu prevzel mesto sekretarja in bil leta 1963 član Go reprezentance Jugoslavije na prvem mednarodnem turnirju v Tokiu, kjer so zasedli 6. mesto v konkurenci 9 ekip, ter bil leta 1970 sovoditelj reprezentance Slovenije na gostovanju v ZDA. Dr. Šturm je na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani doktoriral leta 1965. Njegova dizertacija nosi naslov Uporaba kibernetike v javni upravi. Kibernetika je bila takrat inovativno in za pravo pomembno področje, kjer ni bilo potrebno oziroma mogoče citirati Marksa in drugih marksističnih avtorjev. Ti so bili v svojem vizionarstvu očitno premalo domiselni. Pridobljeni doktorat znanosti mu je omogočil izvolitev v naziv znanstvenega sodelavca leta 1966, docenta leta 1971 in znanstvenega svetnika leta 1975. Od leta 1972 do 1985 je bil predstojnik Inštituta za javno upravo in delovna razmerja na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani in od leta 1986 do 1990 predsednik znanstvenega sveta njenega Inštituta za javno upravo. Profesor Šturm začne pedagoško delovati na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani leta 1974. Leta 1980 je izvoljen v naziv izrednega profesorja
in leta 1986 v rednega profesorja za upravno pravo in upravne znanosti ter za pravno informatiko. Od leta 1985 do leta 1990 je bil predstojnik katedre za upravno-pravne znanosti. Ob tem je dosledno opozarjal na pomen znanja nemščine, ki pravniku omogoča dostop do obširne in za slovenski pravni sistem aktualne strokovne literature. Za profesorje pravne fakultete je v svojem stanovanju organiziral brezplačne tečaje tega jezika, v običajnem pogovoru študenti pa prilično preklapljal med domačim in tujim jezikom in se iz prve roke informiral o sogovornikovem nivoju znanja nemščine. Profesor Šturm leta 1990 zaključi s polnim delovanjem na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani in se že predtem dejavno vključi v prizadevanja za osamosvojitev, sodobno ustavno ureditev in demokratizacijo Slovenije. Od leta 1988 do 1990 je član skupine delegatov vseh zborov Skupščine Socialistične republike Slovenije za celovito proučitev ozadja sodnega procesa proti četverici pred vojaškim sodiščem v Ljubljani. Od leta 1990 do 1998 je sodnik Ustavnega sodišča Republike Slovenije in v zadnjih 2 letih mandata njegov predsednik. S prvo sestavo demokratičnega in ustavnega sodišča je oral ledino poprave krivic totalitarističnega komunističnega režima, omejitve oblasti in uveljavljanja pluralnosti ter spoštovanja človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Leta 1999 in 2000 je bil predsednik slovenske delegacije mešane diplomatske komisije za ugotovitev in označitev slovensko-hrvaške meje, leta 2000 minister za šolstvo in šport, ter od leta 2004 do 2008 minister za pravosodje. V tem mandatu je bil v okviru prvega slovenskega predsedovanja tudi predsednik Evropskega sveta v sestavi ministrov za pravosodje Evropske unije. Dr. Šturm se po zaključku mandata na Ustavnem sodišču dejavno vključi v delovanje civilno-družbenih organizacij in zasebnih visokošolskih zavodov. Leta 1999 postane član suverenega malteškega viteškega reda in od leta 2011 do 2016 predsednik Zbora za republiko. Kot redni profesor Fakultete za državne in evropske študije Nove univerze leta 2002 uredi izdajo monumentalnega komentarja Ustave Republike Slovenije. Od leta 2010 do 2012 je dekan Fakultete za poslovne vede Katoliškega inštituta in njen zunanji predavatelj ter član senata od leta 2012 do 2019. Kot ustanovitelj inštituta Karantanija je v letih od 2011 do 2021 urejal knjižno zbirko Izzivi svobode, ki je posvečena pomenu posameznikove svobodne podjetniške pobude za blagostanje skupnosti, in zbirko Družine v 18. stoletju, ki predstavlja transkripcijo popisa prebivalstva naših dežel iz časa cesarice Marije Terezije. Dr. Šturm ob javnem pedagoškem in publicističnem angažmaju ostane sistematični zbiralec kuharskih receptov. V njegovem arhivu najdemo opis priprave prastare polinezijske jedi imu, za katero so potrebni kramp in lopata ter 1,5 metra globoka jama površine 25 kvadratnih metrov in antično pripravljenih polnjenih polhov, koze enolončnice in golobje juhe. Marsikoga je seznanil s spoznanjem o pravilih bontona, poslovnega kosila in pogrinka delovnega sestanka. Po svetu lepih umetnosti, zlasti poezije in slikarstva, sta mu bili ves čas vodnici in sopotnici žena Milica in hčerka Breda. Državne, lokalne, visokošolske in cerkvene institucije so prepoznale odličnost in plemenitost dela in značaja profesorja dr. Lovra Šturma. Leta 1982 je prejel odlikovanje predsedstva Socialistične federativne republike Jugoslavije red dela s srebrnim vencem in leta 1984 priznanje Centra za samodejno obdelavo podatkov mesta Zagreb. Leta 2010 je postal komendator papeškega viteškega reda svetega Gregorja Velikega.
Univerza v Ljubljani mu leta 2013 podeli naziv zaslužnega profesorja, predsednik Republike Slovenije pa leta 2020 srebrni red za zasluge Republike Slovenije. Profesor dr. Lovro Šturm je umrl 2. decembra 2021 v Ljubljani. Občudoval je preprostost in življenjskost krščanstva ter učinkovitost delovanja zakramentov in pomen upoštevanja božjih in cerkvenih zapovedi. Skrbel ga je razmah vpliva razsvetljenskih, antropocentričnih oziroma pretirano avtonomističnih nazorov na sodobni svet. Na sveti maši ob 7. dnevu po pokopu je predsednik države gospod Borut Pahor med drugim dejal, da je bila občudovanja vredna profesorjeva odpornost na mestoma prav žolčno kritiko njegovega dela in lika. Ob tem dodajam, da ga nikoli nisem slišal komerkoli reči kaj slabega, če tudi med debato o političnih nasprotnikih. Zanj veljajo besede svetega pisma iz 1. Samuelove knjige: pravičnejši si od mene, kajti ti si mi izkazoval dobroto, jaz pa sem ti vračal hudo. Zaradi takšne svetopisanske pravičnosti je dr. Lovro Šturm velika osebnost. Hvala gospodu Nagliču za to predstavitev osebnosti dr. Lovra Šturma. Sedaj pa vabim govornici profesorja dr. Petra Jambreka, predsednika Katedrale Svobode, tudi nekdanjega rektorja Nove univerze, ali tako rekoč enega izmed glavnih ustanoviteljev tudi te univerze in pa seveda sopotnika predvsem tudi na času Ustavnega sodišča in o pomembnih družbenih spremembah pred 30 leti. Gospod dr. Jambrek, beseda je vaša. Hvala. Z zadovoljstvom se odzivam v tej pobudi, da nekaj besed spregovorim o Lovru Šturmu. Celo obdobje študija na klasični gimnaziji in na ljubljanski pravni fakulteti sva se videvala bolj občasno, nisva pa nikoli bila v tesnejših delovnih ali prijateljskih stikih. Trčila sva skupaj šele tesneje kot sodnika Ustavnega sodišča Republike Slovenije v jeseni leta 1990, ko je nova sestava 5 sodnikov dopolnila tedanjo sestavo 4 še iz prejšnjih imenovanj v okviru Socialistične federativne republike Jugoslavije. Če sem natančen, tudi teh 5 novih sodnikov, ki so bili imenovani po aprilskih prvih poštenih pluralnih volitvah v Sloveniji leta 1990, je v začetku do sprejema ustave decembra 1991 sodilo po zakonih in ustavi Socialistične federativne republike Jugoslavije. Tudi sam sem bil imenovan za predsednika Ustavnega sodišča od tedanje skupščine Socialistične federativne republike Jugoslavije in sem pred predsedstvom Republike Slovenije prisegel in izrekel prisego, ki je bila v skladu s tedanjo socialistično ustavo. Moral sem priseči, da bom izpolnjeval vse svoje pristojnosti na podlagi te ustave, slovenske in jugoslovanske socialistične ustave. Ob tem pač se spomnim, da so mi kolegi, ki so bili prisotni v ožjem intimnem krogu pri predsedniku predsedstva Kučanu, se muzali in stavili med sabo, ali bo Jambrek prisegel ali ne. Ampak sem, taki so bili časi in tako smo z Lovro Šturm začeli orati ledino. To pa res ustanavljanja povsem novega ustavnega sodišča takoj od prvega dneva dalje, ko smo nastopili položaj, funkcijo. No, včeraj sem še enkrat si pregledal
ustavo in se poskušal spomniti, na katerih točkah, določbah, ustavnih členih je Lovro Šturm imel vodilno avtorsko vlogo pri razvijanju ustavnosodnega prava. In zelo na hitrico bom to svojo domačo nalogo včerajšnjo ponovil. Gotovo je bilo načelo pravne države tisto, kjer je bil senior in smo spoštovali njegova mnenja. On je pravzaprav razvil sedanji koncept sestavljenosti tega načela iz več temeljnih podnačel, kot so recimo splošno ustavno načelo sorazmernosti, varstvo zaupanja v pravo, prepoved posega v pridobljene pravice, zapoved pravne varnosti, jasnosti in določnosti pravnih norm. V bistvu je tu bil Šturm tisti, ki je konceptualno iz seveda primerljivih ustavnih evropskih ustavnosodnih sistemov privzel in potem v slovensko ustavnosodno judikaturo prenesel in razvil ta načela. Pri splošnem načelu sorazmernosti, mislim, da je leta 1995 prišlo prvič do uporabe tega načela v zvezi z zakonom o lastninskem preoblikovanju podjetij. Je Šturm odločilno sodeloval, seveda skupaj z vsemi našimi tedanjimi informacijami iz prve roke o tem, kako na podlagi tega načela razsoja Evropsko sodišče za človekove pravice. Potem je bilo načelo delitve oblasti in načelo demokracije, ki je posebej zanimalo Lovra Šturma in je predstavljalo okvir njegovih razlag legalitetnega načela, kjer je tudi objavljal v knjižnih oblikah vrsto razprav in študij. Posebej ga je zanimalo, in tu je imel prvenstvo, načelo ločenosti države in cerkve s posebnim poudarkom na verskih skupnostih in na pravici do svobode vere in veroizpovedi. Ne se čuditi, ampak v resnici je bil tudi, poleg tega, kar sem zdaj naštel, vodilni mislec Ustavnega sodišča na področju pravice do zasebne lastnine in dedovanja. Skozi ves mandat prve generacije ustavnih sodnikov namreč smo se ukvarjali z vprašanjem denacionalizacije in jo razumeli na podlagi novih, tedaj vzpostavljenih načel ustavne ureditve o zasebni lastnini in dedovanju. No, in zaključim naj ta kratek sprehod skozi njegova temeljna miselna dela, je njegovo zanimanje za pravico do osebnega dostojanstva in varnosti. On je tu, mislim, da bil, ne bom rekel prvi, ampak eden od vodilnih ustavnih sodnikov, ki je s svojimi prispevki, kot sodnik poročevalec, v razpravah, z ločenimi mnenji, povezal 34. člen ustave z 35. do 38. členom in tako izpeljal doktrino Ustavnega sodišča o splošni svobodi ravnanja, ki jo je prepletal z načelom demokracije in pravne države. No, in na tej točki se potem lotevam oziroma omenjam z nekoliko širšim poudarkom Šturmovega razumevanja demokracije in svobode, ki ga je tudi uspel avtorsko formulirati, tako da je postala ta njegova misel, ta doktrina tudi sestavni del
veljavnega ustavno-sodnega prava. Namreč tu kar navajam ta res pomembni, osrednji prispevek Ustavnega sodišča za specifično slovensko razumevanje demokratične preobrazbe družbe, in sicer pod narekovajem pridobitve protifašističnega odpora povsod po demokratični Evropi so pomenile zlom totalitarnega sistema in njegovega nasilja nad človekom in začetek svobodnega demokratičnega reda, ki je temeljil na evropski pravni kulturi in civilizaciji. V državah, v katerih ti pogoji niso bili izpolnjeni, tudi odrešitev od tako strašnega in krivičnega režima, kot je bil nemški nacistični režim med drugo svetovno vojno, sama po sebi ni mogla voditi do resnične osvoboditve. V Sloveniji je bila nova oblast pripravljena uveljavljati svojo oblast tudi z nasiljem, z zlorabami prava v kazenskih postopkih in z sistemsko strukturnim grobim kršenjem človekovih pravic. Do vzpostavitve svobodne družbene ureditve je v Sloveniji prišlo šele leta 1990 po prvih svobodnih volitvah v večstrankarski parlament. To je formulacija ustavnega sodnega prava v Republiki Sloveniji. Ta formulacija je sestavni del ustavnega reda v Republiki Sloveniji in je, mora biti premalo poznana, je pa v Sloveniji gotovo neka formulacija nekega načela in vrednote višje vrednosti, kot bi jo pa imela celo kakršnakoli resolucija Evropskega parlamenta o bivših totalitarnih sistemih, ker ima tudi notranje pravno, ustavno pravno veljavo. No, od tu dalje bi morali se zavedati, da je Šturmov prispevek skozi vseh 9 let njegovega mandata, avtorski prispevek bil posvečen formulacijam človekovih pravic, katerih kršitve so ustavni sodniki zaznavali in jih ocenjevali v svojih judikatih. Ustavno sodišče Republike Slovenije namreč od leta 1990 s posebno pozornostjo analiziralo in ocenjevalo konkretne primere te pravno-sistemske patologije bivše jugoslovanske ureditve. Ko je ocenjevalo določen primer zatrjevanja kršitve ustave po letu 1990, je preverjalo in primerjalo, ali nima ta kršitev možni izvor v bivši nedemokratični ureditvi in ali morda ni endemična oziroma podedovana. Zato je sočasno iz leta 1990 in dalje zaznavano kršitev subsumiralo ustavno sodišče pod bivšo ureditev in pod veljavno ustavo, primerjalo z kršitvami v bivšem nedemokratičnem režimu in z formulacijo nove ustave z namenom, da opozori na temeljni izvor nove ustavne ureditve, in to je na poslanstvo ustave, da za vselej prepreči vrnitev na bivšo totalitarno ureditev, pa čeprav le v obliki posameznih primerov, o katerih razsoja znotraj demokratične ureditve. Zato je, citiram eno od sodba Ustavnega sodišča, v zgodovinsko poslanstvo slovenske ustave vgrajen tudi njen temeljni cilj preprečiti vsakršen poskus ponovne vzpostavitve totalitarnega sistema. Ali, z drugimi besedami, obdobje komunističnega sistema 1945–1990 je bilo za ustavno sodišče pomembno, ker je tudi izvednosti o zablodah komunizma
rasla zavest o demokraciji. Kajti, šele takrat, ko vemo, kaj demokracija ni, lahko dobro razumemo, kaj ona je, oziroma kaj bi morala biti. Dva diplomanta Nove univerze sta v svoji diplomski nalogi vse te judikate Ustavnega sodišča povzela, komentirala in v knjigi, ki je bila objavljena potem v tematski številki, kot tematska številka revije Dignitas, tudi prikazala, in v komentarju Ustave Republike Slovenije je prav ta knjiga Gašperja Dovžana in Urške Tekavec označena prav kot uvod v komentar k Ustavi Republike Slovenije. No, zdaj leta 1998 je Lovro Šturm prenehal biti ustavni sodnik in je podal pobudo na svoj almi mater, ljubljanski pravni fakulteti, da se bi lotili v tisti zasedbi profesorjev pisanja komentarja Ustave Republike Slovenije. Pri tem ni naletel na zavrnitev, ampak na odobravanje, vendar pod pogojem, da država najprej uspe zbrati za ta projekt ustrezna proračunska sredstva. No in potem je bila formirana na ljubljanski pravni fakulteti neka skupina, ki je predlagala v financiranje projekt komentarja. V to skupino Lovro Šturm ni bil povabljen in je potem bil pa je že seveda profesor in ustanovitelj Fakultete za državne in evropske študije, ki je prvič upisala študente leta 2001-2002. Komentar Ustave Republike Slovenije pa je šel leta 2002. Kar pomeni, takrat Fakulteta za državne in evropske študije ni imela nobene koncesije, bila je popolnoma zasebno financirana iz šolnin študentov, financirana fakulteta, ki si je zadnje prihranke iz šolnin prve generacije študentov porabila za objavo, za tisk, za založbo komentarja Ustave Republike Slovenije, katerega urednik je bil imenovan Lovro Šturm. Se pravi, že eno leto po začetku delovanja te zasebne fakultete bi lahko rekli, da se lahko zahvalijo vsi sedanji študenti Nove univerze prvi generaciji študentov, iz katerih šolin je nastal ta komentar, ki je izšel leta 2002 na 1164 straneh, 38 avtorjev. Potem je Lovro Šturm ponovil vajo in bil urednik nove izdaje komentarja, ki je pa pokrivala naslednje desetletno obdobje med letom 2002 in 2011. Tudi na 1550 straneh 37 avtorjev, skupaj 2714 strani, hotel sem prinesti seboj, pa je pretežko, skoraj da bi človek nosil tukaj lepo po Ljubljani. No in v teh 2700 straneh je Lovro Šturm praktično sam kot vodja, kot miselni ustvarjalec, kot avtor, kot urednik zagotovil, da je vsa modrost Ustavnega sodišča prve generacije iz let 1990 do 1999 ohranjena v temu monumentalnemu delu. Tako da bi rekel, da ne samo to, da je on to delo zaokrožil, poskrbel je, da je Matej Avbelj kot njegov dedič in naslednik in urednik izdaje komentarja iz leta 2019 v celoti v sodelovanju z Lovrom Šturmom kot članom
uredniškega ožjega odbora za ta komentar uspel ta komentar na enako profesionalni ravni ohraniti, izdati in s tem zagotoviti, prav, da je ustavna ureditev Republike Slovenije trdno zacementirana v učnih programih, v študijskih gradivih in da je ta ustavnopravna dediščina nove ustavnosti zagotovljena tudi bodočim rodovom. To je njegovo veliko poslanstvo in pridobitev. Najlepša hvala, profesor dr. Jambrek, za ta vaš prispevek. Sedaj pa vabim k govornici dr. Antona Stresa, upokojenega ljubljanskega nadškofa in tudi rektorja Katoliškega inštituta, da spregovori o verski svobodi in prispevku dr. Lovra Šturma na tem področju. Hvala za besedo. Spoštovani, pozdravljam vas v imenu Katoliškega inštituta in njegove fakultete za pravo in poslovne vede, ki sodeluje na tem posvetu v znamenje velike hvaležnosti do rajnega profesora dr. Lovra Šturma. Nastanek in delo Katoliškega inštituta je spremljal z velikim odobravanjem in sodelovanjem in tudi njegovo vlogo je na začetku omenil dr. Naglič, direktor inštituta. Vse te službe tudi na Katoliškem inštitutu, zbave na fakulteti, je opravljal z veliko zavzetostjo in pripravljenostjo na pomoč, ki je bila zaradi njegovih vsestranskih izkušenj in strokovne usposobljenosti potrebna in izjemno dobrodošla. Katoliški inštitut bo ohranjal nanj in njegov prispevek seveda trajen hvaležni spomin. Profesor Šturm je kot velik strokovnjak za področje človekovih pravic zelo dobro vedel, kakšno mesto ima v zagotavljanju človekovih pravic pravica do verske svobode v vseh njenih 4 razsežnostih: individualni in kolektivni, zasebni in javni. Odnos vsakega totalitarnega režima do religije je praviloma skrajno nestrpen, kar je logično, glede na samo naravo takega režima, razen, če bi si lahko verske skupnosti povsem podredil, kot se recimo zgodilo na Kitajskem. V marksizmu pa se to prepleta še z ideološkimi razlogi, saj je marksizem bistveno ateizem in kot totalitarizem svojo ideologijo nujno vsiljuje vsem državljanom, saj jo ima za nepogrešljiv dejavnik svoje uspešnosti. Stopnja nestrpnosti režima do religije v Jugoslaviji ni bila vedno in povsod enaka, a vsaka liberalnost se je končala, če se je pojavila možnost oziroma nevarnost, da bi zaradi tega partija lahko izgubila absolutni oblastni monopol. Zato je komunizem vztrajal na omejevanju religioznosti na strogo zasebnost. Tako se je komunizem ujel z radikalnim liberalizmom francoskega kova, francoskih radikalcev. Ni naključje, da je Lenin tako je leta 1905 pozdravil uvedbo ločitve države in cerkve v Franciji. Vernost je treba izriniti iz javnosti in jo potisniti v strogo zasebnost, vsaj to, če nekaj več, kot v Albaniji. Ustava socialistične Jugoslavije je določala, da je izpovedovanje vere svobodno, ampak človekova zasebna stvar. Svoboda omejena na strogo zasebnost
kaj je to, neka posebna kvadratura kroga, če si svoboden samo to, kar v sebi misliš. V sozvočju s tem omejevanjem na zasebnost ima socialistična ustava naslednji odstavek, ki pravi, da so država in verske skupnosti ločene. Obe določili sta najtesneje povezani. Na pritisk levih političnih sil so določilo o ločenosti prepisali iz stare socialistične ustave v novo demokratično ustavo Republike Slovenije in če so moje informacije točne, gospod Jambrek bo to vedel, v čisto začetnem osnutku slovenske ustave tega ni bilo, ampak so potem pozneje izsilili. To pa ves čas povzroča nesporazume in ideološki zadrti nasprotniki cerkva še danes posegajo po tej izreki ločenosti države in cerkve in zahtevi po izključevanju, ni treba iti daleč nazaj, samo v Dražgoše pred nekaj dnevi. Sodobna slovenska ustava takega izključevanja vernosti iz javnosti pa ne pozna, ampak poudarja, da je izpovedovanje vere svobodno v zasebnem in javnem življenju. To bi moralo zadoščati. Profesor Šturm si je prav za polno uveljavitev tega temeljnega načela tako močno prizadeval. To določilo ne sme biti zasenčeno z določilom o ločenosti. Ko je bil član Ustavnega sodišča, je le-to sprejelo stališče, da so verske skupnosti splošno koristne organizacije, s čimer je sodišče priznalo, da to niso hobiji ali konjički posameznikov, za katerih interese in potrebe se državi ni treba meniti. Najpomembnejši Šturmov prispevek k uresničevanju verske svobode pa je vsekakor zakon o verski svobodi, ki ga je kot član vlade, kot minister za pravosodje ravno on pripravil. To je sodobni zakon, usklajen tudi z evropskim določilom o spoštovanju identitete cerkva in vzpostavljanju odprtega in trajnega dialoga in sodelovanja, kot pravi tudi pogodba za Evropo. Zaradi strankarskih ideoloških obremenjenosti je v koalicijskih pogajanjih moral žrtvovati nekaj določil, s katerimi bi se še bolj približal zakonskim ureditvam, kakor jih poznajo v državah Evropske unije, predvsem kar zadeva šolstvo. V smer dosedanjega razvoja odnosov med cerkvijo in državo v Evropski uniji ni dvigovanje zidu ločitve, če uporabim znano Jeffersonovo oziroma Williamsovo prispodobo. Za sodobno razmerje države do državljanov in njihovi združenj je značilno, da se državna oblast pogosto dogovarja z raznimi interesnimi združenji in išče rešitve, ki bodo šle na roko tistim, ki jih zadevajo. Tudi to sodi k demokraciji. Diktatura večine nikako je samo karikatura demokracije. Šturmov zakon o verski svobodi ne uporablja izključevalne besedne zveze ločitev verskih skupnosti in države. Govori samo o ločenem delovanju države in cerkve. Namesto izraza ločitev stopata bolj nevtralna pojma izraza medsebojne neodvisnosti in samostojnosti. To vsebuje tudi Vatikanski sporazum. Sodobna država ne vzpostavlja ozračja izključevanja in ločevanja, ampak medsebojnega priznavanja, spoštovanja različnih pristojnosti
in iz tega izhajajočega sodelovanja. Velika zasluga profesorja Šturma je med drugim prav v tem, da je ta novi svobodoljubni duh priznavanja, spoštovanja in sodelovanja, tako imenovani kooperativni model odnosov med državo in cerkvijo, proti vsem močnim odporom vendarle uspel vliti v svoj novi zakon o verski svobodi. Kljub vsem hudim političnim nasprotovanjem, ko so nekateri od ustavnega sodišča zahtevali celo razveljavitev zakona, je ustavno sodišče pozneje v nasprotju s temi zahtevami zakon, razen v 4 zelo nepomembnih drugorazrednih točkah, v celoti potrdilo oziroma ga ni razveljavilo. To pomeni, da ni odslej nobene ustavnopravne podlage za bistveno spreminjanje ali celo razveljavitev tega zakona, če tudi v določenih političnih in ideoloških krogih ta ideja še vedno tli. Omeniti še moram velik pomen strokovne ekspertize, ki jo je v sklopu te odločbe podalo ustavno sodišče in ki gre v svoji viziji kooperativnosti med državo in verskimi skupnostmi še dlje, kako samo besedilo zakona. Skratka, zaradi tega zakona ostajajo cerkve in verske skupnosti, pa tudi državljani, svobodoljubni državljani, verni ali neverni, profesorju dr. Lovru Šturmu veliki dolžniki, če je res, kot pravi doktrina, da je verska svoboda lakmusov papir splošnega spoštovanja človekovih pravic. Hvala lepa za pozornost. Hvala lepa dr. Antonu Stresu za to predstavitev te ene od ključnih človekovih pravic. Sedaj pa vabim k mikrofonu dr. Mateja Avblja, rektorja Nove univerze, ki bo spregovoril o omejitvi oblasti in prihodnosti Evropske unije. Prosim, gospod Avbel. Hvala lepa, gospod predsedujoči, za povabilo. Hvala Državnemu svetu za dvorano, za ta današnji dogodek, na katerem mi je čast, da lahko sodelujem, tako v imenu Nove univerze, katere akademsko skupnost predstavljam, kakor tudi v svojem imenu. V tem svojem kratkem prispevku, ki sicer črpa iz poglavja, ki sem ga pripravil v zborniku in memorijam Lovru Šturmu, ki ga bo ob koncu napovedal kolega Letnar Černič, se bom, kot se za tovrstne dogodke spodobi, sprehajal med preteklostjo, sedanjostjo, nekaj pa bom rekel tudi o prihodnosti, konkretno o prihodnosti Evropske unije, in govoril bom po eni plati svojih osebnih izkušenj, študentskih, ko mi je bil profesor Šturm vzor, kasnejših izkušenj s profesorjem Šturmom kot akademskim kolegom Nove univerze in iz civilno-družbenih iniciativ, v katerih sva sodelovala. Prva stvar, ki mi pride na misel, in kolega Naglič je danes že govoril o osebnosti profesor Šturma, pa morda tega ni omenil, zame je bil profesor Šturm neumoren in vekomaj mladosten um. On je nenehno nekaj preganjal, nekaj ustanavljal, pozival k civilno-družbenemu, univerzitetnemu, akademskemu delovanju. Skratka, zaznamovala ga je neka do kraja mladostna energija, ki je bila tudi in predvsem počrtana z optimizmom. Spominjam se, kako se je, mislim, da je bilo pred kakšnim letom, pa malce manj, čas tako hitro beži, nekako se je začelo šušljati, da je profesor Šturm hudo bolan, vsi smo se nekoliko že zbali zanj, in ravno tedaj mi zazvoni telefon. In na telefonu je bil profesor Šturm, ki je vehementno takoj začel razpravljati o tedanjih javnih zadevah, ki so mu vedno bile
pri srcu, glede katerih je bil vedno konstruktivno kritičen. In ko sva končevala tisti pogovor, sem ga vprašal, kako pa ste, pa kako pa zdaj gledate naprej, je rekel, gledam z optimizmom. In ta optimizem ga je gnal naprej in ko sem že govoril o tisti njegovi neumorni mladostniški energiji, je bil tudi on tisti, ki je v sodelovanju s profesor Jambrekom potem, to pa je bilo spomladi ali pa poleti prejšnjega leta, predlagal, da na novi univerzi organiziramo simpozij o skrajno neprepričljivi sodni praksi Ustavnega sodišča v zvezi COVID odloki. Ta simpozij je bil, tako kot nekoč Laura Bush, izgubil v slovenski medijski salamoreznici, ampak profesor Šturm je tam še enkrat na mojsterski način, žal pa tudi zadnjič, predstavil svoj vidik, svojo strokovno znanstveno analizo načela legalitete, načela zakonitosti, sorazmernosti in pomena varovanja človekovih pravic v judikaturi Ustavnega sodišča. In ta njegov prispevek je tudi objavljen v reviji Dignitas. Vse to se je dogajalo na novi univerzi. Profesor Šturm je bil prvi rektor nove univerze, tedaj, ko je bila še v povoji, ko se je rojevala v tej reski državi. Bil je njen redni profesor in kot je že omenil profesor Jambrek, bil je tudi prvi urednik komentarja Ustave Republike Slovenije, zares monumentalnega dela in v neskončno čast in spoštovanje mi je bilo, ko mi je bila zaupana ta res težka, velika naloga, da nadaljujem to delo, ki sem ga sicer z veseljem sprejel. Ravno to, da je bil profesor Šturm pripravljen nalogo glavnega urednika predati naprej mlajši generaciji, potrjuje pa še nekaj. On je bil vedno tisti, ki je izpostavljal, da je pomembno, da se angažira tudi mlada generacija in je zato na različnih koncih in krajih v civilno-družbenih krogih pomagal mladim ljudem. V veliko čast mi je, kot že rečeno, da sem lahko bil Šturmov študent. On je bil zame in za številne na pravni fakulteti univerze v Ljubljani profesor, ki je v očeh študentov zares užival ugled in spoštovanje kot pravna avtoriteta. Tega ni šlo prepisati zgolj dejstvu, da je bil eden od članov že omenjene znamenite trojice v legendarni prvi sestavi Ustavnega sodišča, temveč predvsem temu, da je s svojim delom na Ustavnem sodišču ter svojim akademskim opusom, katerega spoznanje je prenašal naprej na svoje študente, profesor Šturm iskreno želel prispevati k temu, da Slovenija res postane demokratična in pravna država. Da naredi prelom s prejšnjim totalitarnim sistemom in z njegovimi premnogimi stranpoti tudi na področju prava. V poznih 90-ih letih in začetku 2000-ih, ko sem bil sam študent, torej Ljubljanske pravne fakultete, še zdaleč ni bilo samoumevno, da je bilo dobro in prav, da je Slovenija naredila sistemski, pravni, politični in identitetni prelom z nekdanjo komunistično Jugoslavijo. Namesto jasne besede o tem, kaj je bilo tedaj narobe s tisto državo in kako je zdaj pod novo ustavno ureditvijo treba ravnati, da bi bilo prav, je prevladovala tipična slovenska tranzicijska, v narekovajih, nevtralnost, vrednostna zadržanost, ki pa je bila, to vidimo danes, pri številnih zgolj slaba kritika za ohranjanje predvsem osebnih in materialnih pridobitev prejšnjega režima. Profesor Šturm je bil v očeh študentov, kot že rečeno, odkrito drugačen in to je vsaj nekaterim študentom, med katere sem sodil tudi sam, dajalo elana za naprej. V akademskem smislu je verjetno najbolj pomembno delo izpod peresa profesor Šturma, s katerim smo se soočili študenti prava šele ob koncu našega študija, knjiga Omejitev oblasti. Ta na teoretični in praktični ravni, na konkretnih primerih, predstavi in razloži
temeljne doktrine ustavnega prava, ki jih je v 90-ih letih v svoji sodni praksi razvilo Ustavno sodišče. Šturm je, izhajajoč iz bridkih izkušenj slovenskega totalitarnega komunističnega sistema, dobro razumel in želel to prenesti na svoje študente, da je srž obstoja demokratične in pravne države, tega, čemur danes pravimo ustavna demokracija, varovanje svobode posameznika. In da je bila ta enakopravna svoboda zagotovljena vsem posameznikom, potrebujemo državno oblast. Ampak ta ista oblast, če ni nadzorovana, če ni deljena, se lahko kaj hitro zlorabi in posameznike spremeni v instrument svoje arbitrarne vladavine. Zato je učil Šturm, mora biti oblast omejena, zato mora biti oblast deljena, zato mora med zakonodajno, sodno in izvršilno vejo oblasti obstajati sistem zavor in ravnovesij. Ne zato, da bi varovali pristojnosti posameznih vej oblasti, temveč zato, da bi varovali posameznika pred zlorabo teh oblastvenih pristojnosti. Šturm v tej svoji knjigi, kakor je to počel tudi v svojem delu na Ustavnem sodišču, vztrajno izhaja iz in brani temeljno predpostavko liberalne demokracije, v skladu s katero je država zaradi posameznika in ne posameznik zaradi države. Vsi se boste spomnili, kadarkoli smo govorili o človekovih pravicah, se je od nekod oglasil Lovro Mahov iz klopi, ne pozabite na svoboščine, ker država je zaradi posameznika, najprej posameznikova svoboda, potem pa vse ostalo v državno-pravnem smislu. In vsi ukrepi države vselej posegajo v krog pravic ali pravnih interesov nekaterih posameznikov. Da bi izpolnili kriterij ustavnosti, morajo, kot je učil Šturm, prestati test sorazmernosti. Država mora torej vsak svoj oblastveni ukrep opravičiti z ustavno dopustnim ciljem, pri čemer pa mora biti ukrep sam primeren, nujen in sorazmeren v ožjem smislu, ter seveda skladen z načelom zakonitosti ter legalitete. Tako je profesor Šturm razvil to teorijo, pa v sklopu Ustavnega sodišča, kot je razložil že profesor Jambrek, tudi prakso vseobsežnega načela pravne države skupaj s svojimi podnačeli. In to njegovo znanje, ta njegova spoznanja so relevantna tudi danes za delovanje neke druge skupnosti, katere del smo. Skupnosti, ki se imenuje Evropska unija. Proces evropskega povezovanja je namreč v 7 desetletjih izjemno napredoval. Iz ekonomske skupnosti premoga in jekla se je razvila Evropska unija, ki danes ni več samo skupni trg, ampak je tudi območje svobode, varnosti in pravice. Je monetarna unija zametki fiskalne unije, pod vplivom endogenih in egzogenih kriz pa se razvija tudi v zdravstveno, obrambno in slednjič tudi politično unijo. In ta politična unija ima tudi moč in ta politična unija ima tudi oblast, ki mora biti omejena, ker je vsako oblast mogoče zlorabiti, tako tudi tisto v Evropski uniji. V svojem prispevku v zborniku, ki ga, kot že rečeno, ureja profesor Letnar Černič, na 3 praktičnih primerih pokažem, kako tudi Evropska unija z vidika vladavine prava, z vidika načel pravne države še zdaleč ni optimalna. Kako sodišče Evropske unije premalo spoštuje načelo sorazmernosti, kako znotraj Evropske unije se dopušča retroaktivnost tudi podzakonskih aktov in tako naprej. Vztrajam, da podobno kot na državni ravni, tudi na evropski ravni, kamor seveda ne moremo neposredno preslikavati državnih načel, ne sme priti do zniževanja pravnih standardov, kot smo jih že uvedli. Prav zato je treba na ravni Evropske unije razviti avtonomne, lastne doktrine za Evropsko unijo, ki bodo opravljale enako funkcijo kot v nacionalnem okviru, le da tokrat v nadnacionalnem okolju. To je ustavno-pravni izziv za prihodnost Evropske unije, pri njegovem naslavljanju pa se bomo lahko na srečo
opirali tudi na spoznanja profesor Lovra Šturma, ki jih je prispeval v slovensko in mednarodno ustavno in upravno-pravno znanost. Hvala lepa. Hvala lepa, dr. Avben. Mikrofonu sedaj vabim sodnika Jana Zobca, ki bo govoril o sodstvu kot garantu ali grobaru pravne države. Gospod Zobec, mikrofon je vaš. Hvala za vabilo. Spoštovani Milica Šturm, spoštovana Breda Šturm, spoštovane dame in gospodje. Profesor Šturm je bil pravnik številnih pravnih področij in sfer javnega življenja. Na vseh je zapustil neizbrisno sled in pečat. Njegov celoten življenjski opus je mogoče strniti v predanost trem med seboj prepletenim postulatom in vrednotam, ki so zaznamovale njegovo življenje. Demokracija, človekove pravice, vladavina prava. Tem vrednotam, lahko jim rečemo sveta trojica, je bil dosledno, nepopustljivo in strogo privržen. Kot profesor, teoretik, v praksi delujoč pravnik, tu mislim na njegova ministerska mandata, ali pa v zasebnih in osebnih razmerjih. Težko je govoriti v tako vsestranski, mogočni, monumentalni osebnosti. Zato se bom skromno dotaknil le 4-letnega obdobja, ko je bil minister za pravosodje. Resor, ki ga je vodil, zadeva samo srčiko vladavine prava. V pravno urejeni državi je namreč pravo tisto, ki vlada in ki z ustavo omejuje politično voluntatem, ki je v predstavniški demokraciji skozi usta izvoljenih poslancev izražena volja ljudstva. To pomeni, da imajo ključno vlogo pri zagotavljanju vladavine prava kdo drug kot sodišča. In če je ideja vladavine prava nasprotna oblastni samovolji in oblastni tiraniji, potem je cilj in smisel vladavine prava nasprotna temu, torej preprečevanje oblastne samovolje. In sodstvo je tu tista oblast, tista civilizacijska institucija, ki pooseblja pravo, ki pove, kaj pravo je. Šele prek sodnikov pravo zaživi, stopi iz knjig v stvarno življenje, ureja odnose med posamezniki in njihovimi organizacijami in ustanovami in med njimi in državo. V pravni državi se spori rešujejo na pravni način, torej z uporabo pravnih argumentov v pravno urejenih postopkih pred sodišči. Zato je od njih odvisno, ali je in koliko je država pravno urejena, ali v njej vlada pravo ali pa samovolja oblastnikov. Sodišča so garant vladavine prava, na njih vladavina prava stoji in z njimi vladavina prava pade. Prav zato, ker so sodišča garant vladavine prava, so lahko tudi njen grobar. Tudi sodniki so namreč samo ljudje z vsemi grehi in izkušnjavami, neločljivo povezanimi s človeško vrsto. Brez trohice pretiravanja lahko rečem, da je bil profesor Šturm daleč najboljši minister doslej, v vseh pogledih. A bom izpostavil dva, čeprav med seboj povezana. Prvi pomeni obsežno novelo zakona o pravdnem postopku, novela ZPPD, ki je poleg pomembnih posodobitev usmerjenih v koncentracijo in pospešitev postopka, preprečitev zavlačevanj, med drugim institut pritožbene obravnave, preuredila revizijo. Uvedla je namreč koncept dopuščene revizije, ki Vrhovno sodišče vzpostavlja kot precedenčno sodišče, torej kot sodišče, ki z načrtnim, premišljenim izborom zadev, ki jih bo obravnavalo, v katerih bo odločilo o pomembnem pravnem vprašanju, ki je pomembno za pravni red kot celoto. Na ta način s tem razvija in soustvarja pravo. S zakonodajalcem tudi Vrhovno sodišče soustvarja in razvija prava. In s tem je bil storjen prvi in odločilen korak k uresničitvi ustavne vloge Vrhovnega sodišča. Drug pomemben projekt ministra Šturma je bil projekt Lukenda. Svojo privrženost temeljnim svoboščinam in človekovim pravicam in spoštovanje sodb
Evropskega sodišča je izpričal s takojšnjim in sistematičnim ter večplastnim odzivom na prvo pilotno sodbo Štrasburškega tribunala zoper Slovenijo, s katero smo bili obsojeni zaradi sistemskih kršitev pravice do sojenja v razumnem roku. Odziv je bil normativen in praktičen. Vseobsežen projekt Lukenda je rodil zakon o varstvu pravice do sojenja brez nepotrebnega odlašanja in številne praktične ukrepe, ki so reševali endemične probleme s sodnimi zaostanki. Oboje je dalo otipljive rezultate. Nekateri so prišli hitreje, drugi kasneje, a dejstvo je, da ima minister Šturm ključne zasluge za zmanjševanje in odpravljanje enega največjih problemov slovenskih sodišč. Ministerska zapuščina profesorja Šturma je izjemnega pomena. Pomeni ključen premik v razvoju sodstva od toge okostenele birokratske organizacije k dinamični, intelektualno živahni argumentacijski skupnosti, od trdega hierarhičnega modela k diskusijskemu, koordinativnemu modelu in, ko gre za vrhovno sodišče, od kasacijskega prek revizijskega k apelacijskemu modelu. Vse s ciljem narediti delovanje prava v akciji predvidljivo, pregledno, obvladljivo, koherentno in dosledno. To, o čemer govorim, je seveda strojna oprema, če hočete hardware. Pri sodstvu je tako kot z drugimi podsistemi. Eno je strojna oprema, drugo je personalna struktura in prevladujoča miselnost ali natančneje kultura personalnega substrata. Temu lahko rečemo tudi programska oprema, software. A predpogoj, da bi sodstvo odigralo svojo vlogo varuha vladavine prava, pa je seveda zakonski, formalni okvir, strojna oprema. Na tem področju je dal minister Šturm neizmeren prispevek. Začrtal in tudi zapeljal v smer, ki zagotavlja nujne predpostavke, da sodstvo odigra vlogo garanta vladavine prava. A žal ni imel magične paličice, pa tudi ne še enega mandata, da bi posegal, spremenil, kultiviral med sodniki prevladujočo miselnost, njihovo kulturo in intelektualno držo. Kmalu potem, ko je končal svoj mandat, se je v slovenskem sodstvu začelo dogajati marsikaj. Ministri, ki so na ta položaj prišli za njim, so lahko le nadaljevali to, kamor je seveda, kar se tiče procesne zakonodaje, usmeril, začrtal in trasiral minister Šturm. A so žal nekateri med njimi, ko je šlo za organizacijo pravosodja, še posebej sodišč, marsikaj skvarili in zapeljali v uničujočo napačno smer. Tu mislim na katastrofalno imenovanje zadnjih 2 predsednikov Vrhovnega sodišča in na razširitev ter okrepitev pooblastil predsednikov sodišč ter hkratno zmanjšanje avtonomije sodnikov ter oženje njihove notranje neodvisnosti. V sozvočju z drugimi negativnimi procesi v družbi se je začelo drsenje v avtokratski legalizem, nekakšno vmesno stopnjo med urejeno pravno državo in avtokratsko državo, kjer vlada avtokratska samovolja, za katerega je značilen formalni okvir, ki navzven daje vtis urejene ustavne demokracije, a navznoter svoji praktični izpeljavi deluje avtokratsko. Z drugimi besedami, pravo tu ni tisto, ki vlada, temveč se vlada s pravom, tudi z zloraba. Prelomna je bila druga polovica leta 2010, konkretno ustoličenje v vseh pogledih spornega predsednika Vrhovnega sodišča. Od tedaj dalje je šlo vse samo navzdol. Tretja veja se je vse bolj oddaljevala od tistega, kar je cilj vladavine prava. V marsikaterih občutljivih zadevah je sodstvo delovalo samovoljno, arbitrarno, ne bom rekel ugrabljeno. To ne izkazujejo samo številni na ustavnem sodišču ugotovljeni primeri kršitev ustavnih pravic, ki jih je v svoji odlični raziskavi ugotovil profesor Šturm. Naj tu omenim le nekaj najbolj izpostavljenih in očitnih primerov slovenskega avtokratskega legalizma. Recimo neformalna telefonska justica, intervencija predsednika Vrhovnega sodišča na tožilstvo, ki je imela za posledico sprožitev kazenskega postopka zoper nedolžno osebo in posledična
pravnomočna obsodba za neobstoječo kaznivo dejanje. Potem zloraba sodstva za obračun s političnim nasprotnikom, tu mislim na zadevo Kangler, pa na to arbitrarno, povsem samovoljno, v nasprotju z zakonom, strani sodnega sveta priznano mirovanje sodniške službe našemu sodniku. Potem protiustavno premeščanje sodnice s preveč neodvisno intelektualno držo, odzem zadev, med njimi celo zadeve, v kateri je bilo že odločeno v pravnem sredstvu, to pravno sredstvo zavrženo, a drug senat je v že odločeni zadevi ponovno v tem istem pravnem sredstvu odločal in ugodil pravnemu sredstvu razvpitega ljubljanskega župana. Da ne omenjam znane zadeve Balkanski bojevnik, kjer večina v senatu potem, ko je bila predočena k ločenemu mnenju disenterke, pripeta ključna listina, ki je dokazovala zakonitost pridobitve ključnih dokazov, do konca nerazumno ustrajal pri nezakoniti odločitvi. Ali pa po drugi strani spet zadeva Novič, k sreči spodletel poskus, upam si reči, sodnega umora, kajti obsodba nedolžnega človeka, starega več kot 60 let, na najvišjo možno zaporno kazen ni drugega kot to. Na to ugrabitev in popolna privatizacija službe za odnose z javnostjo na Vrhovnem sodišču, do popolnosti izpiljena negativna kadrovska selekcija. Samo poglejte strokovne dosežke in integritetne reference vodstvene strukture in vodje oddelkov na Vrhovnem sodišču. Zagotovo pa pomeni kulminacijo slovenskega avtokratskega legalizma zadeva, ali bolje afera, škandal Patria, kjer je pri eliminaciji predsednika največje opozicijske stranke manj kot mesec dni pred državnozborskimi volitvami spet ključno vlogo odigral že omenjeni predsednik Vrhovnega sodišča. Najprej ga je na dnevih sodstva napadel, zato požel aplavz sodnikov, med njimi tudi tistih, ki so odločali od takrat že na njihovo mizo po tujočem pravnem sredstvu obdolžencev, nato pa spremenil letni razpored in se umestil v senat, ki je odločal o tem pravnem sredstvu. Pa še to ni bilo dovolj. Ko je Ustavno sodišče sodbo razveljavilo zaradi kršitve načela zakonitosti in pravice stranke do neodvisnega sodnika oziroma nepristranskega sodnika, se je verbalno znesel še nad Ustavnim sodiščem. No in v prvi polovici leta 2017 je na Vrhovnem sodišču nastala celo nekakšna raziskava o odločbah Ustavnega sodišča, ki naj jih sodstvo ne upošteva. Še bi lahko našteval, pa ne bo dovolj. A za konec peripeteja. Kot v klasični grški tragediji iz Aristotelove poetike se pojavijo z vsakim dnem bolj utemeljeni dvomi v izobrazbo te najbolj sporne, a hkrati ene od najvplivnejših, če ne celo najvplivnejše osebe v slovenskem sodstvu. Samo poimenovane simbolne figure slovenskega sodstva. In namesto, da bi, zdaj lahko rečemo, tragični junak te tragedije predložil diplomo, prek službe za odnose z javnosti novinarjem grozi s tožbo in imenil institucije, katere PR službo je ugrabil, grozi novinarjem s tožbo in hkrati že razsodi v lastni zadevi in slovenski javnosti sporoči, kam bo dosvojeno odškodnino nakazal. In medtem, ko z vsakim nadaljnjim dnem, ko dokazil o svoji izobrazbi ne predloži, ko vse nadzorne institucije, vključno s člani senata, s katerimi sodeluje pri sojenju, otrplo in v nekem krču prestrašenosti molčijo, ta oseba še vedno in nemoteno upravlja sodniško funkcijo. Tragični junak slovenske tragedije, sodne tragedije, navkljub vsakim dnem večjim dvomom njegov zakonit status sodnika še vedno sodi. Hkrati z vsakim nadaljnjim dnem nepredložitve dokazov o zahtevani izobrazbi ugled ne le njega samega, temveč sodstva kot celote, ter zaupanje vanj, še posebej pa v najvišje sodišče v državi, vse bolj plahni. A se nihče od pristojnih ne zgane. Vse samo usuplo gleda, kako je celotno sodstvo, najbolj pa najvišje sodišče v državi, talec ene same osebe. A napetost raste. Čakamo na anagorisis, ki bi sledila katarzis, pa nič.
In ko so vse oči odprte v sodni svet, včeraj ta ultimativni kadrovik, organ, ki mu je zaupana skrb za kakovost sodstva in javni ugled, pove, javno razglasi, sprejme stališče, da tu nima pristojnosti, da je formalno nekako vse v redu, ker da je pravnomočno končan postopek imenovanja. A hkrati prosi, milo prosi to osebo, naj predloži in razjasni, predloži papir in razjasni nastal zaplet in nerodno situacijo. Sprašujem se ne zavedajo, da je, se ključnjaterji v sodstvu ne zavedajo, da je pravica do zakonom ustanovljenega sodišča nosilni element človekove pravice do poštenega sojenja. Ne poznajo strogih meril Evropskega sodišča pri presoji, ali je ta pravica zagotovljena. Se ne zavedajo, da je Štrasburški tribunal v zadnjem času že večkrat izrekel, da en sam nezakonito imenovan sodnik kontaminira celotno sodišče. To potem ni več zakonom ustanovljeno sodišče. In če gre tu za vrhovno sodišče, potem nimamo več vrhovnega sodišča, vsaj ne njegovega kazenskega oddelka, katerega vodja je omenjena oseba. Smo potem sploh še država. In to samo zaradi enega samega tragičnega junaka te grške tragedije, ki se odvija pred našimi očmi. Junaka, ki se norčuje iz slovenske ustavne demokracije, ustavnih organov in ne nazadnje iz državljank in državljanov Slovenije. Ja, sodstvo je toliko kot garant vladavine prava tudi njen grobar. Zato, profesor Šturm, kje ste? Imamo problem, nujno rabimo vašo pomoč. Hvala. Hvala lepa, gospod Jan Zobec, tudi za to aktualizacijo. Sedaj pa vabim k mikrofonu sodnika Zvezdana Radonjića, ki bo govoril o ustavni presoji povojnega časa. Prosim, gospod Radonjić. Hvala, lep pozdrav vsem. Profesor dr. Lovro Šturm je kot ustavni sodnik leta 1998 deloval v 2 senatih, povezanimi s kazensko povojno zakonodajo, ki so njegova stališča izkazala neizprosen odnos do povojne oblasti in socializma nasploh. V prvi izmed zadev je senat sprejel odločitev, da določbe zakona o kaznivih dejanjih zoper narod in državo iz leta 1946 niso bile v neskladju s splošnimi pravnimi načeli, ki so jih v času njihove uveljavitve priznavali civilizirani narodi. Predpise, s katerimi so bila v času po drugi svetovni vojni uzakonjena kazniva dejanja, je ustavno sodišče presojalo po kriteriju njihove skladnosti s splošnimi pravnimi načeli, ki so jih že v času njihovega nastanka in veljavnosti priznavali civilizirani narodi. Ni mogoče odrekati skladnosti s tem načelom določbam, ki so zaradi varstva ustavne ureditve in ozemeljske integritete države inkriminirale kot kazniva dejanja tudi pripravljalna dejanja z namenom nasilne zrušitve obstoječe državne ureditve. Kolikor je šlo z tedanjih postopkih za zlorabo kazenskega prava v politične namene, ne predstavlja razloga za ugotovitev neskladnosti zakonskih določb, ampak razlog, zaradi katerega mora zakonodajalec omogočiti odpravo krivic povzročenih s takšnimi zlorabami. Odklonilno ločeno mnenje profesor dr. Šturma se v osnovi glasi, da nobene pravne norme, še najmanj kazensko-pravne, ne smejo biti obravnavane izolirano od časa in prostora zlorabe v resničnem življenju. V tesni zvezi s tem je tudi vloga in položaj sodne veje oblasti v obdobju, v katerem je ta zakon veljal. Načelo enotnosti oblasti, ki je dejansko pomenilo monopolno oblast vladajoče partije, ni moglo priznavati sodišč kot neodvisnih in samostojnih organov države. Zato je bila prioritetna naloga komunistične oblasti podreditev sodnikov. Pritiski na delo sodnikov so bili raznovrstni, od najbolj grobih čist med sodniškimi vrstami
njihove preuzgoje do kasnejših bolj prefinjenih oblik podrejanja sodne veje oblasti. Že zasedanje začasne ljudske skupščine avgusta 1945 je v razpravi o kvalifikacijah za sodnika zahtevalo v prvi vrsti politično primernost, torej vdanost tekoči politiki vladajoče stranke. Sodniki so lahko tudi pravniki, vendar pod pogojem, da so brezmejno vdani, pa je treba v primeru, če je potrebno izbirati med neukimi, a vdanimi laiki in učenimi pravniki, ki niso vdani, dati absolutno prednost laikom. Temeljna naloga sodstva je morala biti likvidacija političnih nasprotnikov in sovražnikov, ne pa reševanje nastalih sporov z uporabo zakona. V drugi izmed teh odločitev je bilo glede zakona o kaznovanju zločinov in prestopkov zoper slovensko narodno čast iz leta 1945. Odločeno je bilo, da so bile v času nastanka in uporabe tega zakona v neskladju s splošnimi pravnimi načeli, ki so jih v času njihove uveljavitve priznavali civilizirani narodi, kolikor so zaradi svoje nedoločenosti predstavljale podlago za arbitrarno uporabo zakona. Profesor dr. Lovro Šturm je v osnovi izrekel pritrdilno ločeno mnenje z ugotovitvijo, da če želimo odgovoriti na vprašanje, ali lahko obdobje po letu 1945 na slovenskem označujemo kot osvoboditev, je potrebno pojem osvoboditve definirati. Profesor Jambrek je povzel maksimo dr. Šturma, ki se odraža torej v tem primeru. Profesor Šturm je menil, da za večino ljudi ni osvoboditve, če po odpravi nasilnega režima ali po odpravi tujega jarma nastopi neka oblast, neodvisno od tega, kakšno naravo ima. Nihče se ne čuti osvobojenega od jarma, če temu ne sledi konkretna svoboda. Prava osvoboditev torej ne pomeni, da je neko zlo odstranjeno, temveč da je ustanovljeni novi sistem resnično svoboden. Zmaga nad sistemom nesvobode je brez dvoma tudi neke vrste osvoboditev. To, da osvoboditev v pravem pomenu besede predpostavlja, da na novo upeljani državni sistem prinese tudi dejansko svobodo, za kar so minimalni pogoji svobodne in tajne volitve, dosledna ločitev oblasti na tri veje ter svoboda mišljenja oziroma govora, in to je definicija večstrankarskega sistema. V nasprotju s prikazanimi bistveni elementi svobodne demokratične družbe sta bili na Slovenskem za obdobje po leta 1945 značilni strahovlada in brutalno fizično nasilje. Prvo odklonilno mnenje odraža celoto njegove zahteve po visoki stopnji varovanja človekovih pravic tudi v izrazito delikatnih časih po vzpostavitvi družbe z bistvenimi standardi sodobne demokracije ter negacijo totalitarizma. Priznava pravico narodov in držav po varstvu ustavne ureditve in ohranitvi ozemeljske integritete, toda ne v pogojih od monopolne enostranske politične volje odvisnega sodnega aparata, ki je na sodnike naslavljal zahteve po političnem delovanju, po eliminaciji politiki neprimernih delov prebivalstva. To je pa pomenilo odvisnost in pristranskost sodstva. Takšna sodišča so predstavljala transmisijo monopolne politične volje namesto organa, ki deluje nepristransko, neodvisno na podlagi zakonov. Drugo pritrdilno mnenje odraža gledanje na temeljne človeške vrednote, ki jih država ne sme povoziti niti v tako izrazito delikatnih časih krutega boja po izgonu okupatorjev. Okupatorjev izgon in odprava njegovih institucij sama po sebi ni osvoboditev. Da bi bila osvoboditev, kar mora biti, mora prinesti svobodo, ki pa je več od odstranitve zunanjega zla. Potrebno je vzpostaviti oblast, temelječo predvsem na resničnih demokratičnih volitvah, ločitvi treh vej oblasti, pravici do svobode izražanja.
Umanjkanje tega ne dosega standardov osvoboditve, saj je zunanja oblika nesvobode nadomeščena z notranjo, ki odražajo umori, likvidacije, poboji, nasilna nacionalizacija, razlastitve vseh vrst, policijski teror, nezakonite arbitracije, indoktrinacije, manipulacije in položajna odvisnost od pripadnosti vladajočim silam. Hvala lepa. Hvala lepa gospodu Radonjiću za to osvetlitev na teh dveh primerih. Sedaj še vabim od tukaj prisotnih govorcev dr. Blaža Ivanca, ki bo govoril o Šturmovi epistoli o človeku, pravo, državi in družbi. Potem pa bomo za konec še nadaljavo prisluhnili zadnjemu referentu. Gospod Ivanc, prosim. Hvala lepa. Dovolite mi, da se najprej lepo zahvalim soorganizatorjem za povabilo na današnji posvet, ki je posvečen spominu na pokojnega zaslužnega profesora dr. Lovra Šturma. Imel sem izjemno čast, da sem s profesor Šturmom sodeloval kakih 25 let. Najprej kot mentoriranec na podiplomskem študiju prava in kasneje kot sodelavec na katedri za upravno pravo Pravne fakultete v Ljubljani in kasneje kot osebni svetovalec ministra na Ministrstvu za pravosodje. V tej kratki predstavitvi želim deliti nekaj spominov, ki lahko, tako upam, še bolj osvetlijo pomen Šturmovega dela. Že prvo srečanje s profesor Šturmom po spominu jeseni leta 1995 mi je razkrilo, da se pogovarjam s klasikom. Pogovor je potekal v 3 jezikih in o najrazličnejših temah. Pri pripravi in izvedbi raziskovalnega projekta Pravno vezana država sem opazil izredno domišljenost, natančnost, sistematičnost, skrbnost, kreativnost in etično poslanstvo Šturmovega raziskovalnega pristopa. V odmevni znanstveni monografiji Omejitev oblasti, ustavna izhodišča javnega prava, ki je šla leta 1998, se avtor denimo ne zadovolji s klasičnimi razlagami ustavnega načela delitve oblasti na zakonodajno, izvršilno in sodno vejo oblasti, temveč zagovarja tezo, da je potrebno razviti tudi nove oblike delitve oblasti. Nikakor ni bil pristaš normativnega, pozitivizma, saj je opozarjal, da ustavno-pravni in zakonski okvir sam po sebi ne zadošča za vzpostavitev demokratične pravne države, pri čemer je potrebno izpolniti tudi sociokulturne, duhovne in etične predpogoje svobodne demokratične družbe. Bistvo ustavnega načela delitve oblasti ni videl zgolj v organizacijskih izvedbah razmerij med posameznimi vejami oblasti oziroma državnimi organizacijami, temveč v njegovi temeljni funkciji varovanja človekove svobode in dostojanstva, zlasti v razmerju do države. Navedena monografija je prinesla jasna, natančna in izčrpno predstavljena teoretična izhodišča sodobne ustavno-sodne presoje. Vrhunec njegovega znanstvenega ustvarjanja v tej smeri je seveda pomenila ureditev komentarja ustave iz leta 2002 in dopolnitve iz leta 2011. Po izidu mi je urednik svetovno poznanega dela Enciklopedije ustav sveta, zaslužni profesor Gerhard Robers, v pogovoru izrazil občudovanje profesor Šturma. Povedal je, da imamo poleg seveda Nemcev samo še Slovenci koncizno napisan komentar ustave. Resnično je šlo za izjemen znanstveni dosežek. Sam kot eden od mnogih soavtorjev znanstvene monografije Cerkev in država, pravna ureditev razmerja med državo in cerkvijo, ki jo je profesor Šturm uredil leta 2000, sem opazil, da poskuša profesor Šturm zapolniti veliko vrzel na področju razumevanja in urejanja verske svobode. Ta je nujni in nepogrešljivi sestavni del sistemskega varstva človekove svobode in dostojanstva v razmerju do države. Njegov trud
je kasneje vodil do izdelave normativnih podlag za pripravo novega zakona o verski svobodi, ki je bil sprejet leta 2008. Celota Šturmovih strokovnih in znanstvenih prispevkov na področju verske svobode predstavlja viden mejnik v razvoju slovenske pravne teorije. Hkrati pa je ta del njegovega znanstvenega opusa kolosalni prispevek k sprejemu, k oblikovanju sodobne, pluralne in demokratične ureditve na področju verske svobode. Ker je imel profesor Šturm izostren občutek za pravičnost in njeno zanikanje, krivičnost, je napisal številna dela, ki segajo na področje prava poprave krivic. Vprašanje pravične ureditve družbe in države, ki spoštuje človekove pravice in temeljne svoboščine, za Šturma ni bilo samo pomembno teoretično vprašanje, temveč predmet kritične refleksije zgodovinske resnice o konkretnih izkušnjah krivic, ki so jih povzročili različni totalitarni sistemi. Že pred osamosvojitvijo Slovenije je leta 1989 objavil razpravo, v kateri je izdelal tipologijo kršitev ali ogrožanja človekovih pravic in temeljnih svoboščin. V monografiji Temna stran meseca in pa omejitev oblasti je na podlagi zgoraj navedene tipologije razčlenil najbolj značilne primere kratenja človekovih pravic in temeljnih svoboščin v obdobju od leta 1945 do 1990. Naravnost šokirala pa ga je takrat še nepreverjena informacija o povojnem čiščenju bolnišnic v Sloveniji. Začel je z raziskavo, potekala je od oktobra 1998 do aprila 2000, katere namen je bil ugotoviti, kakšna sta bila položaj in usoda ranjencev, invalidov in drugih bolnih vojakov v vrstah povojnih ujetnikov, pa seveda tudi civilnih oseb. Izsledki raziskave so bili leta 2000 objavljeni v monografiji z naslovom Brez milosti, ranjeni, invalidni in bolni povojni ujetniki na Slovenskem. Ne da bi se podrobneje spuščali v opis zahtevne metodologije raziskave, je potrebno opozoriti na nekaj njenih pomembnih rezultatov, od katerih so se nekateri pokazali šele z določenim časovnim zamikom. Velik del prej brezimnih žrtev povojnega revolucionarnega nasilja je ponovno dobil osebna imena in priimke. V veliki meri so bile pojasnjene okoliščine njihovih usod, odkriti so bili kraji, na katerih so bili umorjeni, oziroma kjer se nahajajo njihovi posmrtni ostanki. Številni svojci, ki jih država še do danes ni uradno obvestila o usodi pogrešanih oseb, so bili prvič seznanjeni s podrobnejšimi informacijami o njihovih pogrešanih svojcih. Srečanja s svojci pogrešanih oseb so bila za raziskovalce posebno dragocena in tudi pretresljiva človeška izkušnja. Ne omenim, da smo pravzaprav prepotovali na tisoče kilometrov in opravili izjemno, rekel, terensko delo, kar je, rekel, zelo neznačilno za, rekel, profesorje, ki se ukvarjajo z pravom. Nismo se srečali v naših obiskih niti z enim primerom, kjer bi v pogovorih s sogovorniki lahko zaznali misel na maščevanje. Prav nasprotno, svojci pogrešanih so lahko naredili pomemben korak v žalovanju in graditvi zasebnega in javnega osebnega spomina na svojca. Omogočen je bil vpis pogrešanih oseb v državne matične knjige in izdaja mrliških listov. Kasneje je prišlo do iznosa posmrtnih ostankov večine pogrešanih oseb, njihove identifikacije in v nekaterih primerih tudi osebnih pokopov v krogu družine. Številni svojci so lahko uveljavili tudi zakonske pravice na podlagi zakona o popravi krivic. Pravo poprave krivic je neke vrste zrcalna slika prava človekovih pravic in svoboščin.
Za Šturmovo razumevanje pomena varstva človekovih pravic in temeljnih svoboščin je bilo značilno, da je popravo krivic razumel kot prvino sprave, tako na medosebni ravni, kot tudi na ravni narodne skupnosti. Verjamem, da Šturmove učiteljske lekcije o etiki sočutja nismo bili deležni samo člani raziskovalne skupine, temveč je lahko deležen vsak dobronameren bralec preomenjene monografije. V luči zavezanosti k raziskovanju zgodovinske resnice in doseganju narodne sprave lahko razumemo tudi Šturmovo pobudo za ustanovitev študijskega centra za narodno spravo. Šturmov osebni prispevek k narodni spravi je ne le izredno velik in kompleksen, temveč mu je, sploh med pravnimi strokovnjaki, težko najti usporednico, tudi v primerjalnem oziru. Prehajam k zaključku. Profesor Šturm je vodil preko 60 znanstvenih raziskav na različnih področjih. Vse odražajo njegovo osebno integriteto in pokončno etično držo, ki so jo zaznamovale premišljenost, sistematičnost, vztrajnost, natančnost, doslednost in poštenost. Med glavne pomenske poudarke njegovega znanstvenega dela lahko vrstimo zagovarjanje pravične ureditve družbe in posledično pravne vezanosti države, pravno varstvo verske svobode, poudarjanje pomena varstva človekovih pravic in temeljnih svoboščin ter dolžnosti poprave krivic kot prvine sprave, zagovarjanje ekonomske svobode in pomena preučevanja izročil pravne, ekonomske in družboslovne misli. Sestav Šturmovih objavljenih del in del, ki jih je uredil ali kako drugače botroval njihovemu nastanku oziroma objavi, je zato mogoče razumeti kot svojevrstne poslanice ali epistole o največjih in najzahtevnejših vprašanjih prava, države, družbe, pravičnosti in človekove svobode. Res, da ne gre za zapise v obliki verzov, a jih je vendarle zaznamoval njegov dovršen in tlen jezikovni stil, značilen za klasika. Osrednji etični cilj in poslanstvo Šturmovih znanstvenih prizadevanj je bil braniti človekovo osebno svobodo, njegovo dostojanstvo kot posameznika in kot enakopravnega in enakovrednega člana skupnosti. Njegov ustvarjalni opus ga uvršča med klasike slovenske pravne misli. V svojem človeškem delovanju je bil izreden človekoljub in dosleden zagovornik človekovega dostojanstva. Za njegovo znanstveno in strokovno delovanje smo mu lahko globoko hvaležni. Hvala lepa. Hvala lepa, dr. Ivanc, za ta v živo zelo, kako naj rečem, osebno zaključen del tega našega posveta. Sedaj bomo predali besedo nadaljavo dr. Eneju Letnar-Černiču, ki bo poleg svojega prispevka tudi spregovoril o zborniku, ki je nekako povezan tudi z dr. Šturmom. Naslov prispevka je Lovro Šturm in omejitev oblasti. Dr. Letnar-Černič, smo na zvezi? Lepo zdrav, se slišimo, ja? Smo. Hvala lepa za besedo, lepo zdrav vsem kolegicam in kolegom, še posebej spoštovani gospe Milici Šturm in spoštovani Bredi Šturm. Čast mi je, da sem z vami na našem simpoziju. Tudi čast mi je, da lahko zdaj na koncu tega simpozija tudi ne povem spominski zbornik Liberam et Coram in Memoriam za Lovra Šturma, ki je v zadnji fazi priprav, bo kmalu tudi šel. Dovolite mi pa, da povežem sam zbornik z delovanjem profesorja Šturma v slovenski ustavni demokraciji in nekako tudi vam pokažem, kako sem uredil zbornik glede na različne vloge, različne klobuke, ki jih je
tekom svoje poklicne poti nosil profesor Šturm. V slovenski družbi se vsi skupaj pogosto zavedamo, da ustavna demokracija in delitev oblasti nista nekaj samoumevnega. Nasprotno, prebivalstvo je na ozemlju sodobne slovenske države v preteklosti živelo v različnih državnih tvorbah. Večini teh tvorb je bilo skupno, da niso temeljile na vladavini prava, temveč na izvrševanju in uveljavljanju moči. Institucionalne in družbene elite so za zagovarjanje načela enakosti državo podredile vzdrževanju njihovih osebnih privilegij. Podobno lahko ugotovimo tudi glede varstva človekovih pravic in temeljnih svoboščin pred letom 90. Saj vemo, da je varstvo človekovih pravic vzpostavila šele sodobna slovenska država. Slovenski narod in družba tako šele nekaj 10 let živita v okolju ustavne demokracije in vladavine prava. Pričujoči spominski zbornik v spomin na profesorja Lovra Šturma kaže, kako pomembno je, da ljudje, ki delujemo v slovenski državi, živimo ustavno demokracijo, vladavino prava in človekove pravice. Kdor je poznal Lovra Šturma, ve, da je vladavino prava in človekove pravice živel, da ni samo pisal o človekovih pravicah v pravni državi, temveč tudi se prizadeval za izboljšanje varovanja človekovega dostojanstva v slovenski družbi preko številnih konkretnih primerov, o katerih smo danes že slišali. Lovro Šturm je svojo poklicno pot začel v nekdanjem komunističnem režimu, ki je sistematično kršil človekove pravice in temeljne svoboščine ter zlorabljal vladavino prava. In vsi se lahko samo predstavljamo, pred kakšnimi izzivi je bil profesor Šturm večino svoje poklicne poti, da je nekako krmaril med črmi zlorabe vladavine prava in varstva človekovih pravic. Zato se je, kot je že omenil kolega Naglič, posvetil proučevanju kibernetske teorije javne uprave. Nekako mu je uspelo preživeti vse pasti nekdanjega totalitarnega življenja. Pri tem mu je dobro pomagala družina, pa tudi protičasne dejavnosti, kot je igranje igre Go. Kasneje pa kot eden izmed vodilnih sodnikov prvega mandata pomagal pri gradnji in vzpostavitvi slovenske ustavne demokracije. Lovro Šturm je na delovanje slovenske ustavne demokracije vplival kot raziskovalec, profesor, sodnik, minister in dejaven član civilne družbe. Na uresničevanje slovenske ustavne demokracije je tako vplival večplastno znotraj institucij slovenske demokratične pravne države ter kot tudi kritični opazovalec delovanja slovenske države. Njegova vloga v slovenski ustavni demokraciji dokazuje, da trditev, da lahko zgolj en človek spreminja svet, ni zgolj floskula, temveč resničnost. Lovro Šturm je šolski primer tega, ker je svojo predanostjo in zavzetostjo za slovensko stvar pozitivno vplival na tako nadaljevanje institucij slovenske demokratične in pravne države, kot tudi nadaljevanje širšega slovenskega javnega prostora. Celoten zbornik je nekako strukturiran glede na te različne vloge profesorja Šturma. Prvi del je namenjen njegovi vlogi kot raziskovalca. Danes smo že slišali, da profesor Šturm je uredil komentar slovenske ustave, ki mimogrede do današnjega dne je skoraj dosegel že 500 citatov. Potem njegova glavna znanstvena monografija, tudi kolega Ivanc je omenil omejitev oblasti, še vedno je danes tisti glavni učbenik, glavna podlaga tako za profesore, kot tudi za študente ustavnega in upravnega prava. Dejaven je bil tudi v tujini. Med njegovimi publikacijami v tujini najbolj citiran članek, ki ga je objavil o odnosih med državo in cerkvijo leta 2000 v Združenih državah Amerike. Bil je pa tudi publicistično dejaven v prostem času. Danes smo slišali že, da je imel zelo rad igro Go. Leta 1965 je že objavil priporočnik pri Cankarjevi založbi, kako se igra igro Go, ki še dan danes ostaja eden izmed temeljnih učbenikov za igranje
te zanimive igre. V zadnjem letu svojega življenja Šturm ni odnehal. Leta 2021 je v soavtorstvu skupaj s Tomažem Zalaznikom in menoj objavil knjigo o pretekli zgodovini in kršenju človekovih pravic pri Inštitutu Nove revije, potem pa tudi v zadnji številki Dignitasa, kot je omenil profesor Avbelj, članek o varstvu človekovih pravic med epidemijo. Lovro Šturm kot sodnik. Šturm kot sodnik je pripomogel k izgraditvi slovenske ustavne demokracije. Njegova značilnost morda je bila ta, da njegova sodniška ideologija je bila takšna, da se je vedno zavzemal, večinoma zavzemal za varovanje pravic posameznikov v razmerju proti državnim interesom. V svojem mandatu od leta 1991 do leta 1998 je napisal tudi 29 pritrdilnih oziroma odklonilnih ločenih mnenj, med katerimi morda izstopa pritrdilno ločeno mnenje v zadevi glede uredbe o vojaških sodiščih, ki še danes staja temeljna zadeva glede preloma z prejšnjim režimom. Potem Lovro Šturm je deloval tudi kot profesor na številnih fakultetah. Mislim, da večkrat je omenil, da je v svojem življenju deloval na več kot 10 fakultetah, zaznamoval številne generacije prava in bil vzor pravnika, ki ni le teoretično predaval vladavini prava, temveč se je zanjo tudi zavzemal. V svoji karieri je spisal številne učbenike s področja upravnega prava, tudi ustavnega prava, ki še danes služijo študentom pri študiju. Deloval je kot minister. Morda ta njegova vloga, gospod Zobec je omenil, da je bil najboljši minister za pravosodje do sedaj. Težko je temu oporekati takšnemu komentarju. Spomnimo se samo zadeve, ki jo je tudi gospod Zobec omenil, zadeve Uharnik. Potem tudi piše pokojeni odvetnik Jože Hribernik v prihajajočem zborniku. Lovro Šturm je bil tisti minister za pravosodje, ki se je javno opravičil gospodu Herniku za to, da je bil krivo obsojen za dvojni umor. Enako je tudi storil na tisti famozni tiskovni konferenci, ki je imel z gospodom Lukendo po pilotni sodbi Evropskega sodišča v zadevi Lukenda proti Sloveniji glede nerazumnega trajanja postopkov. Tako da Lovro Šturm tudi kot minister prispeval k delovanju slovenske ustavne demokracije. Potem Lovro Šturm je deloval zelo poglobljeno in dejavno tudi civilni družbi. Preko inštituta Karantanija je pomagal številnim civilno-družbenim pobudam v slovenski družbi, tudi tako na področju raziskovanja, izobraževanja, tudi na področju medijev, svobode medijev. Preko inštituta Karantanija je financiral različne projekte, ki so zasledovali pluralizem v slovenski družbi in se je prizadeval za to, da slovenska družba se ne vrne nazaj v neko enoumje, kjer je dovoljeno samo eno mnenje. Preko inštituta Karantanija je tudi izdajal številne znanstvene, strokovne, poljudne publikacije z področja vladavine prava in varstva človekovih pravic. In kot je omenil že profesor Avbelj, tisto, kar se morda pozablja pri prispevku Lovra Šturma, tisti prispevek, ki sem ga sam najbolj doživel v pogovorih z njim, je ta, da si zavzemal, da slovenska družba mora vzgojiti nove generacije, tako pravnikov, kot tudi razmišljujočih ljudi, aktivnih državljank in državljanov, ki bodo kritično spremljali delovanje slovenske ustavne demokracije. Šturm se je zavedal svoje obveze, da pomaga mlajšim generacijam, da se nekako sprehodijo v osrčje javnega prostora in prispevajo k delovanju slovenske države in k skupni dobrobiti, boljšemu življenju v slovenski družbi. Zdaj pred koncem, da ne bom predolg, bi z vami rad tudi
delil en naslovnico prihajajočega zbornika, ker smo že na simpoziju, da ne povem, prihajajoči zbornik, če mi bo uspelo to storiti. To je naslovnica prihajajočega zbornika, ki nosi ime Omejitev oblasti, nekako po tistem temeljnem Šturmovem delu iz leta 1998. Zbornik vključuje 25 prispevkov, 25 različnih avtoric in avtorjev, tako z področja prava, kot iz drugih področij slovenskega družbenega življenja. Zbornik ni znanstvene narave, dobršen del zbornika so spomini sopotnikov Šturma pri delovanju slovenske ustavne demokracije in vladavine prava. Nekako pa, veste, celoten zbornik nekako skuša podati tisto misel, da se je Lovro Šturm zavedal, da je kakovost slovenske ustavne demokracije in vladavine prava odvisna od ljudi, odvisna od nas samih, ki živimo v slovenski družbi, na kateri delujejo v institucijah slovenske države, drugi jih kritično opazujemo. Zavedal se je, da je prav kakovost vladavine prava in ustavne demokracije tista ključna za to, da se bo na ozemlju slovenske države, na teritoriju slovenske države nekoč boljše živelo kot v danem trenutku. In to je tudi tisti ključen prispevek spominskega zbornika v spominu na Lovra Šturma, da je vladavina prava in omejitev oblasti ključna za boljše življenje v slovenski družbi. Vse skupaj, pa tudi lepo vabim, da se nam pridružite, potem ko bo zbornik izšel, da se morda tudi osebno srečamo, morda nekje zunaj, ko epidemija ne bo več, oziroma bo omejena in se vsi skupaj nanj spomnimo tudi z Milico Šturm in z Bredo Šturm. Hvala lepa. Hvala lepa doktorju Jerneju Letnar-Černiču za to predstavitev zbornika na koncu našega posveta, ki se tako rekoč do minute natančno izteka v času, ki smo ga imeli predvidenega na tem posvetu. Malo smo še morda razmišljali, če bi se dalo na koncu doseči kaj prostora za diskusijo. To bomo sedaj seveda morali preskočiti, ker je čas potekel. Vsem referentom, ki ste tu, in tudi tistim, ki so nas medtem že zaradi drugih dolžnosti zapustili, iskrena hvala za vse vaše prispevke. In glede na to, da smo sedaj na koncu slišali, da bo kmalu izšel zbornik, mislim, da je bilo zelo na mestu, da smo naredili ta uvodni posvet na temo velikega pravnika samostojne slovenske države, ki nas je nažalost zapustil v leto njene 30-letnice, ampak njegova misel, njegovo delo, njegov življenjski stil ostaja za nas vse naprej izziv in se že veselimo. Hvala lepa, gospod Letnar, za vabilo, da se bomo dobili na naslednjem srečanju, ko bo predstavljen zbornik in ko se bo na ta način pravzaprav nadaljevala ta zgodba, ki smo jo potem, ko profesora Šturma ni več med nami, na nek način začeli danes in za katero verjamem, da ni ne prva in daleč ne zadnja. Vsem hvala lepa za vašo navzočnost, za vaše sodelovanje in nasvidenje na predstavitvi zbornika, ki bo izšel v čast dr. Lovru Šturmu. Hvala lepa in lahko noč.